Prav imamo eno uro, ne, govoriti o glasbeni produkciji na splošno je zelo nehvaležno, ker obstaja toliko različnih načinov, toliko različne muzike. Tako da v bistvu bi mogoče za začetek jaz vas vprašal, ne, iz katerega okolja izhajate. Ne. Zdaj pač vidim, da so tle razno razni ljudje, ne, ki prihajajo eni iz medijev, eni iz muzike, eni so glasbeniki, eni so kolegi, tako da me v bistvu za začetek zanima, v katero smer naj gremo. Ker je tema absolutno preširoka, tako da lahko govorimo generalno o glasbeni produkciji, lahko govorimo o specifične stvari, o posameznih žanrih. Tako za začetek bi sam vprašal, koliko vas je tlele glasbenikov, ki vas dejansko zanima glasbena produkcija? Okay. Koliko vas je pa ostalih, ki vas zanima v bistvu bolj nek filozofski aspekt produkcije glasbe? Se pravi manj, ok. Bomo naredili neko kombinacijo. Ne? Zdaj pač tle vas dejansko ne morem govoriti o konkretnih tehnikah produkcije glasbe, lahko govorim o recimo nekih zadnjih dognanjih, ne, do katerih sem sam prišel v zadnjih parih letih, ker sem bolj aktivno delal na različnih projektih, ne, ki mogoče povezuje oboje, se pravi samo tehniko produkcije glasbe, ne, pa tudi v končni fazi spremembo pristopa, tudi mojega, ne, in tudi se mi zdi generalno nekega globalnega premika v kontekstu, kako se danes glasba producira. Ne. Se pravi, če začnemo čisto na začetku, ne, demokracija je pač 100%. Ne. Se pravi, en takle računalnik, karkoli človek ima, 100 evrov kupiš računalnik na Bolhi, ne, 100 evrov kupiš slušalke pač na Bolhi, ne, in pač malo po svojega softvera in si absolutno na nivoju katerega koli svetovno znanega producenta. Se pravi, imaš na razpolago popolnoma enaka orodja, kot jih imam jaz. In je potem samo razlika v, recimo, temu, kako ta orodja uporabiš. Ne. Jaz zadnje čase opažam recimo trend, še posebej pri mladih, ne, da v bistvu, hvala Bogu, ne, igranje videoigrc ni več tako popularno. Ne. Se pravi, ogromna količina mladine, ne, namest, da bi pač 4-5 ur na dan pač pobijala bad guy, ne, 4-5 ur na dan pač kopira obstoječe komade. Ne. Se pravi, zdaj sem imel recimo glih neko sodelovanje z enim 18-letnim, po mojem mnenju, kar wunderkindom, ki pač dejansko vsak dan ure in ure pribije pred računalnikom, ne, in namest, da pač dejansko igra igrce ali pa browser po Facebooku ali pa kakršne koli podobne wasting time activity, je počne, kopira obstoječe komade, se pravi obstoječe hite. In to počne na takem nivoju, da je v bistvu doskrat, bi skoraj rekel, njegov rework, ne, ali pa remake, ali pa mashup boljši od originala, ne, ali pa doda nek svoj touch. Ne. Se pravi, kaj hočem povedati? Hočem povedati to, da je glasbena produkcija danes šla toliko daleč, ne, da v bistvu moja generacija, ne, absolutno bo zelo v kratkem času, ne, zaradi recimo temu dostopnosti tehnologije, ne, pa sofisticiranosti tehnologije, ki je zdaj na razpolago, ne, bo v bistvu, jo bo nasledila nova generacija mlajših producentov, ne, ki bojo po mojem mnenju spet naredili neko manjšo revolucijo, ne, ki pač se že toliko časa čaka, ali pa recimo je že nek, na nek način logičen čas, da se zgodi. Ne. Se pravi, če je bila revolucija elektronske glasbe, recimo konc 80-ih, začetek 90-ih, ne, je nekako moje mnenje, da je zdaj spet ta nek globalen trend spet zaradi dostopnosti aparatur, ne, da pač enormna količina ljudi producira muziko in da je dostopnost produkcije muzike pač univerzalna. Ne. Se pravi, kot sem rekel, so stroški izdelave domačega studija, s katerim lahko konkuriraš katerim koli drugemu super opremljenem studiju, smešno nizki. Ne. To pomeni, da v bistvu je dostopnost teh orodij ratala globalna. Ne.
Recimo jaz opažam spet pri tem, kar zadnje čase delam, da imam vedno več strank iz recimo temu zelo nenavadnih držav, ne? Se pravi recimo ne vem, Indije, Južne Amerike, Azije generalno, ne? Ki po definiciji pač nimajo tazga življenjskega standarda, kot ga imamo tukaj, ne? Pa bi človek pričakoval, da posledično zaradi tega nimajo kvalitetne produkcije ali pa kvalitetne glasbe. Ne? Dejstvo pa je, da v bistvu absolutno ne moreš na osnovi same muzike danes sploh več oceniti, s kje to prihaja. Se pravi, recimo, jaz dobim nek posnetek, naprimer, v mastering in zadeva je korektna, žanrsko pravilna, se pravi, obrtniško narejena, tako kot je potrebno, ne? In ne moreš oceniti, a je zdaj to prihaja iz Evrope, a to prihaja iz Amerike, a to prihaja iz Azije. Ne? Hočem spet prijeti do tega, da generalno je ta produkcija ratala globalna. Ne? Se pravi, da so te razlike med kontinenti, med državami praktično izginile že v elektronski muziki, v kateri pač predvsem ni vokala. Ne? V kontekstu recimo bolj popularne glasbe pa spet prihajamo na nivo, da je cel svet postal zelo enak. Se pravi, glasba, ki jo pač producirajo v katerikoli državi, ne, neodvisno od jezika, ne, je lahko globalen hit. Ne. Zdaj bom spet pač omenil ta nesrečen Gangnam Style, ne, ki je v bistvu vrhunski dokaz tega, da jezik ni več pomemben, ne, pa v bistvu zabil je žebo na krsto glasbenega založništva. Ne. Ker je komad v bistvu ratu hit brez kakršnega koli suporta glasbenih založb in najbolj bistveno brez kakršnega koli suporta mainstream medijev. Se pravi, izkoristil je pač splošno dostopen medij in v bistvu do neke točke, ko ni prišel pač do 100 ali pa 200 milijonov ogledov, ne, ni bilo nobenega zraven. Pa so se pa pač pojavili mega interesi in so zadevo porili naprej, ampak meni se zdi fascinantno že, če bi imel tak komad 10 milijonov ogledov. Ne. Dejstvo pa je, da imaš v bistvu na YouTubeu ogromno komadov iz celega sveta, ki niso v recimo v angleškem jeziku, ne, ki je najbolj univerzalen, pa imajo enormne količine ogledov. Tako da generalno glasbena produkcija postaja globalno univerzalna. Ne. Eden izmed razlogov so predvsem urodja, ki jih uporabljamo, ne? In pač dosegljivost ali pa v bistvu ja, dosegljivost tako imenovanih ready-made paketov zvokov. Ne? Se pravi, danes katerikoli software kupiš, ne, dobiš zraven, ne vem, koliko gigabajtov zvokov in ti zvoki so že toliko dobri, tako dodelani, ne, da v bistvu vsak, pač, ki ima malo cajta pa malo vole, lahko naredi žanrsko korekten izdelek. Ne. Zdaj pač tle je pol problem absolutno inovativnosti, pa problem tega, da prihajamo pač v neko glasbeno enoumje, ne, zaradi tega, ker se pač folk ne potrud. In to je tudi na nek način mogoče izhodišče za temo, o kateri bi rad danes govoril. Ne. Se pravi, da je zaradi same situacije pač dosegljivosti urodij, ne, smo prišli do točke, da imamo enormno količino produkcije, ne, ki je v bistvu jaz najraje definiram kot šum, ne, se pravi, to sploh ni, večina teh zadev sploh ni glasba, ne, ampak je dejansko čisti noise v kontekstu, da pač je toliko podobno vsemu ostalemu, kar je trenutno na tržišču, da po ničemer ne izstopa in je čisto navadno mašino. Ne? In se mi zdi, da danes in v bodoče bo tega še več, absolutno, je, če hočeš v bistvu uspeti kot glasbeni producent ali pa kot glasbenik ali pa kot karkoli v tem času pod temi parametri, ne, moraš enostavno biti drugačen, biti inovativen in v bistvu početi nekaj, kar drugi ne počnejo. Se pravi, moraš biti skozi en korak pred ostalimi, kar je pa v bistvu dost težko, ne? In predvsem zahteva enormno količino časa in truda glede na končni rezultat. Ne? Se pravi, danes, spet, če gremo nazaj na tipičen princip produkcije, ne? Recimo na Beatportu, ne? Pač, ki je on, največja online trgovina z
glasbenimi sampli so trenutno najbolj prodajane zadeve sample packi. In trenutno v glasbeni industriji se največ prodaja, zelo veliko artistov proda več svojih zvokov ali pa ready-made paketkov za delanje z glasbe kot svoje glasbe. Ne? Zato, ker enostavno je toliko wannabe producentov, v narekovajih izredno lenih wannabe producentov, ki pač enostavno vzamejo te elementke, ne, in zelo zložijo, kot da bi si kupili pač ene Lego kocke in imeli navodila za sestavo pač neke hiške. Ne. Tok je zadeva enostavno. Se pravi, greš na Beatport, kupiš minimal techno, kupiš house, kupiš dubstep, kupiš ne vem kar koli construction kit in potem premetavaš Lego kocke po računalniku, ne, in brez kakršnega koli truda in recimo z minimalnim znanjem, ne, prideš do vrhunskega rezultata, ki pač zveni tako, kot je potrebno, da zveni, ne, ima vse parametre, ki jih žanr zahteva, ne, in v bistvu imaš končen izdelek, ki si ga praktično sestavil iz paketa. Ne. Na nek način, če spet neko analogijo naredim, kot da kupiš ready-made omako za špagete, ali pa če si jo sam narediš. Ne. Pač, zelo je v bistvu ratal vse skupaj neinovativno in posledično zaradi tega pripeljal do tega, da je poplava glasbe. Pa zdaj bom mogoče bolj govoril o elektroniki, ampak se to aplicira na vse ostalo, je popolnoma enako v vseh ostalih žanrih. Je prišlo do poplave glasbe in do enega zelo velikega problema, ne, kako sploh najdeti kaj inovativnega, ne, pa kako sploh v bistvu splavati ven iz tega šuma te glasbe, ki jo je tok, ne, in kako v bistvu sploh narediti nek brand v kontekstu pač ali benda, ali producenta, ali pač DJ-ja. Ne. Tako da, zdaj smo v tej fazi, da je celo Beatport in ostale online trgovine so začele omejevati prodajo, ne. Kar je edini logični način, ne, ker enostavno je prišlo do te točke, da je strošek server space-a, ne, večji, kot je dobiček določenih založb, ki izdajajo muziko na internetu. Ne. In zelo podobno velja za iTunes. Mislim, iTunes smo že v štartu imel strože pravila, ne, pa še jih bojo zaostrili. Ne. Zaradi tega, ker se je pojavil en bistven problem, ne, ker založništva praktično ni več. Ne. Gremo dejansko v self-publishing, ne, se pravi, realnost v naslednjih parih letih je, da sploh v underground sceni je, da bojo pač artisti skrbeli sami zase, ne, in v bistvu imeli ali svoje založbe, pa potem licencirali zadeve naprej, ali pa dejansko podpisovali direkt dele z online trgovinami ali pa z online distributerji, je prišlo do te točke, da vsak, ki pač iz nekega sample packa ali pa iz nekih ready-made zadev naredi nek komad, ne, ga dejansko lahko v naslednji minuti uploada na katerkoli online store ali več njih, ne, in pač ta komad prepusti ali životarjenju, ne, se pravi, ga noben ne kup ali pa ga nekdo kupi po nesreči, ne, in v bistvu na nek način s tem vzdiguje nivo šuma v online trgovini, ne, in generalno vzdiguje nivo šuma v kompletni glasbeni sceni. Se pravi, je za nekoga, ki si želi najdeti neko bolj inovativno glasbo ali pa nekaj, ki je malo drugač, zaradi količine tega noisa, absolutno težko najti nekaj, kar izstopa. Ne? In recimo Beatport je zdaj že nekaj časa nazaj, zdaj so še poostrili pravila. Ne? Če v določenem času ne prodaš določeno število downloadov, ne, te enostavno zbrišajo. In iTunes dela isto in vsi ostali shopi bojo delali popolnoma enako zadevo. Zato, ker smo prišli do točke, da v bistvu generalno manjka neke samokritičnosti. Ne? Se pravi, problem elektronske glasbe, predvsem elektronske glasbe, je tako imenovani one man band princip. Ne? Se pravi, vse delaš sam. Ne? Se pravi, in tudi generalno se družba pač trenutno je v tej fazi, da je izredno egocentrična, ne? In se v bistvu zelo spodbuja solo karijera. Se pravi, glede na to, da so vsa urodja
na razpolago, da so vsi mediji na razpolago, da so vse založbe dostopne pač preko enega klika, ne. Večina ljudi pač ne čuti potrebe, da bi kogarkoli upletla v sam proces kreiranja glasbe. In imamo vedno več teh one-man band projektov. Ne. Če imaš one-man band projekt, ne, absolutno pri večini primerov zgine samo kritika, ne, in padajo standardi. Ne. Se pravi, pač moj otrok je najbolj lep otrok. Ne. Tako da tle pol pridemo do te točke, da moj komad je najboljši komad, ampak ga noben noče izdat, ne, ker pač preferirajo neke svoje prijatelje. Ne. Noben pa zelo, zelo malo ljudi pa premore to samo refleksijo, da bi enostavno postavili ta svoj komad ob bok nečemu, kar je uspešno na Beatportu ali pa kjerkoli druge, ne, in zadevo analizirali, kolikor se le da realno, ne, in pač imeli neko samo kritiko. Ne. In potem zadeva v največ primerih funkcionira na tak način, da ogromna količina te produkcije, ki jo folk dela dejansko kot hobi, ne, jo hočejo izdat na neki založbi, pošiljajo te demote na založbe, založbe enostavno tretirajo to glasbo kot šum, ne, se pravi, ker to dejansko tudi je, ne, in jo ignorirajo, ne, in potem je pač reakcija užaljenega ega, ok, noben me ne razume, noben noče, bom pa jaz svojo založbo odprl, ne, in bom sam direktno prodajal. Ne. In potem imamo ta efekt 100 tisočev in milijonov online založb, ki je dejansko filajo server space na teh shopih in potem, ko dejansko nekdo hoče karkoli kupati, ne, priješ do točke, da enostavno lahko iščeš ure, pa ne boš najdel enega decent release-a. Ne. In tle se pač spet vračam nazaj na to, da se zdaj to končno spreminja, ne? Da pač so te, ki so industrija, se pravi prodaja, te zadeve so zaštekali, da tako ne gre naprej. Ne? Druga stvar je pa to, da so, tudi začeli na nek način filtrirati v samih producentskih krogih. Ne? Se pravi, da enostavno so tisti, ki bi zares radi bili uspešni na tem področju, so enostavno začeli dojemati, da to pač ni igrca, ne? Da pač delanje muzike ni nekaj, kar počne jaz na mesto, da bi igral videoigrce, ne? Ampak zahteva en drugačen commitment, ne? Pa mogoče en malo drugačen attitude. Ne? In če grem nazaj, zdaj se mi zdi, da se je začela pojavljati ta generacija mladih producentov, ki so stari tam od 15 do recimo 21, ne? Ki to počnejo zdaj že od recimo svojega 11-12 leta, ne? In so pač to počeli najmanj 5 let in se res temu posvetili in so prišli do neke točke, da pač so v stanju danes narediti vrhunske produkcije, ne, na praktično nikakršni opremi, ne, plus to, ker so pa neobremenjeni z neko zgodovino glasbe, ne, pač počnejo precej bolj inovativne zadeve. Saj zdaj na začetku, mislim, zdaj na začetku bolj kopirajo kot ne, ampak se mi zdi, da temu sledijo bolj inovativne zadeve in da lahko pričakujemo v naslednjih parih letih, hopefully, neke premike na področju generalne, na področju glasbe, ne, in da se znajo zgoditi mogoče ne tako veliki premiki, kot je bil sam pojav, recimo rock'n'rolla ali pa sam pojav elektronike, ampak dejansko se zadeva premika, ne? In tudi splošna masa ljudi, se pravi splošna populacija ljudi, absolutno se mi zdi bolj akceptira alternativne žanre, ne? Se pravi tudi pop glasba inkorporira underground elemente vedno več v same strukture in je to v bistvu ratalo splošno sprejemljivo. Ne? Tako da upam, da sem zdaj vse to nekako zbral, pa približno povedal, kam bi rad šel, pa me zanima, če ima kdo na to, kar sem zdaj povedal, kakršnokoli vprašanje. Ali pa komentar. Ok, no. Se pravi, pridemo do naslednje točke. Moje mnenje je, ne, da zaradi tega, ker je pač ta tehnologija in generalno princip produkcije je toliko drugačen danes in ga dejansko lahko počneš v
dnevni sobi ali pa kjerkoli hočeš, ne, smo prišli do točke, da je kvaliteta, recimo, ne, teh vrhunskih produkcij, ki so dejansko na trgu uspešne, ne, ali v kontekstu, recimo, prodaje nosilcev zvoka, ki je v bistvu ni, ne, v bistvu je danes glasba, saj pri elektroniki, predvsem dejstvo promocije izvajalca za eventualne žive nastope ali DJ sete. Ne. Se pravi, od same prodaje redko katera založba živi, ne. Nekatere pokrijejo stroške, ne. Zelo velik procent založb pa konstantno dela minus. Ne. Zaradi tega, ker pač delajo plus z živimi nastopi. To je recimo predvsem dejstvo pri elektroniki, pri DJ-jih, ne, je, da večina teh založb, ki so velike, uspešne založbe, ne, dejansko niti slučajno ne prodajo to, da bi pokrile stroške. Ne. Ampak enostavno so porabniki nekega pač neke energije, ne, ampak sam DJ kot performer ali pa band kot performer, ne, dobiva income od živih nastopov, ki ga potem pretaka v založbo, s katero lahko dejansko promovira samega sebe ali pa celo definira trende. Ne. Moramo vedeti eno stvar, da te scene so izredno majhne, sploh v elektronski glasbi. To je, ker si enkrat not, ne, ko gotoviš, da je to v bistvu stvar stotih ljudi, ne, na planetu, ne, in da v bistvu, ko imaš enkrat 30 emailov, lahko prideš do kogarkoli, ne, pride do te točke, da lahko določeni, se to tudi generalno v družbi tako, ampak v muziki recimo zdaj tako, da lahko dejansko postaviš trend. Če imaš željo v elektroniki postaviti nek trend, recimo sploh v plesni elektronski glasbi, enostavno na svoji založbi izdajaš nek žanr, ki naj bi postal trendi in ga pač toliko časa porivaš, toliko cajta suportiraš, da enostavno wannabe DJ, wannabe produceri začnejo to imati kot dejstvo in da je to the next big thing in potem začnejo oni producirati tako glasbo, ker če je njihov favorite, njihova najljubša založba izdaja to ali pa njihov najljubši DJ, dajmo še mi to početi in prije do domino efekta, tako da lahko v treh mesecih do pol leta recimo kompletno sceno obrneš. Ne? In v bistvu ti ogromna količina producentov sledi, ne? In posledično, ker si pač bil eden izmed prvih, ki je počel celo to zadevo, ne, dobiš več špilov, dobiš boljši trademark, cena ti zraste za tvoje live performance in tako naprej. Tako da prideš do točke, da si v bistvu zgeneriral sam sebi svojo sceno. Ne. Ampak moraš prideti do te točke, da si to sploh lahko prvoščaš ali pa recimo, da imaš predvsem znanje, kako celo zadevo izpelati. Ne. Pridemo pa spet do tega, ne, da jaz resno mislim, da ta one man band princip, ne, bo imel zmerom presežke, ne, in bojo pač določeni producenti, določeni glasbeniki, ki bojo v stanju narediti vse sami. Ne. Ampak zunaj, ne, tudi pri nas, se mi zdi, da je pa vedno večji trend povezovanja. Ne. Se pravi, kombiniranje znanja, ne, kumulativno znanje je nekaj, kar je v bistvu tudi spet generalno družbeno gledano edina stvar, ki nas lahko potegne na nek drug nivo, ne? Ker ta princip, kot sem prej rekel, ne, da vse znaš sam, vse lahko sam, ne, je v redu do neke točke, ne? Ampak čim pa ti začneš tekmovati ali pa hočeš biti uspešen na področju ali pa delati stvari na enakem nivoju kot nekdo drug, se ti pa znam ingrede zgoditi, da boš ugotovil, da za nekim uspešnim producentom ali pa za neko uspešno skupino ali pa za nekim uspešnim izvajalcem generalno stoji ogromen tim ljudi. Ne. In je to kumulativno znanje, ki se skriva zadaj, ne, če ga seštejemo po letih, lahko izredno veliko. Ne. Se pravi, jaz konstantno dajem ta primer zadnjega Rihannega albuma, ne, ker ni to muzika, ki bi jo niti poslušal, ampak mi je fascinantno, da so v bistvu bili v stanju narediti kompleten album, ki je pač globalno uspešen, ima ogromno količino poslušalcev, prodali so ogromen tega, ne, bojo turneje, etc. So ga naredili v 14 dneh, ne, s tem, da so angažirali 70 najboljših songwriterjev, producentov, mikserjev, beatmakerjev, vocal coachov, tekstopiscev, etc. Porabili so $12 milijonov za cel projekt, ne.
Se pravi, so vse zelo dobro plačali, najeli vrhunske studije, jih pač vse preselili v par hiš v LA-ju, ne, in so potem kolobarali po teh komadih. Ne. Ampak primer je dober zaradi tega, ne, ker vsak, ki pride v tak tim, ne, da dela na takem projektu, jaz dvomam, da imam manj kot 15-20 let izkušen v music biznisu kot kar kol, ne. Se pravi, če to zmnožimo za 70, ne, pridemo na 1400 let kumulativnega znanja. Ne. In v bistvu danes, če hočeš biti uspešen na glasbenem tržišču, moraš kombinirati ta znanja. Se pravi, absolutno je vsak v stanju zmiksati komad, narediti master, odšpilati neki, posneti neki. Ne. Recimo, znam igrati kitaro, znam igrati bas, znam igrati klaviature. Ne. Zakaj bi zdaj jaz nekomu dal delež avtorskih pravic, delež dohodka, delež česarkoli, če lahko to vse sam naredim. Ne. Ta ego problem je rato zelo velik v glasbi trenutno, ne, ker enostavno vsi bi vse sami in vsi bi vse sami pripeljali do točke, do končne točke in pol pridemo do pol izdelka. Nimamo več pravih producentskih, mislim, pravih glasbenih izdelkov, ker enostavno je tehnologija omogočila, da lahko vse naredi en sam človek. In posledično je zdaj v tem izdelku 20 let, ali pa 30, ali pa 10, ali pa 5 let izkušen. Ne? V primeru, recimo, če gremo pa zdaj na 80, ne? Ali pa 90, ne? Je pa v vsakem primeru, če si hotel realizirati kakršnokoli ploščo, bilo definitivno vključenih v projekt več ljudi, ne? In je bilo to kumulativno znanje pač večje. Ne? Plus, da je bil pač ta element samokritike eliminiran, ker je bilo spet več ljudi vklopljenih v projekt in so pač imeli svoja mnenja, tako da ni v večini primerov prevladalo pač mnenje enega samega brez kakršnega koli feedbacka od kjerkoli druge. Ne. Tako da mislim, da je prihodnost generalno v produkciji, mislim, jaz predvsem jo vidim in tudi intenzivno zadnje čase delam na tem, da enostavno prepuščam določene procese v sami produkciji drugim sodelavcem, ne? Ki jih pač absolutno izbereš na osnovi njihovih prejšnjih referenc, na osnovi tega, kako se da z njimi delati, kar je najbolj bistveno. Ne? In vedno bolj verjamem v to, da dejansko je treba imeti nek team effort v glasbi, da je treba ta princip benda, ne, vrniti nazaj v samo muziko, ne, in še posebej po elektronsko muziko, ne, se pravi v one man band princip, ne, se pravi, da nisi zdaj sam DJ, ki dela vse, ampak enostavno greš čez ta svoj pač ego in povabiš k sodelovanju ljudi, ki so pač boljši na določenih področjih, kjer si ti šibek ali pa so enakovredno dobri in probaš s tem, da več ljudi naredi ali pa recimo več ljudi naredi svoj pogled na isto zadevo in potem narediš nek presek vseh teh pogledov, da na tak način dobiš boljši izdelek, ne, absolutno, če zdaj rečemo glasbi izdelek, ne, pa v bistvu ima neko širšo sprejemljivost zaradi tega, ker je pač afiniteta ljudi vključenih v projekt do različnih glasb, vsak ima svojo zgodovino, vsak mu je nekaj všeč in če v bistvu ta Če to energijo združaš, ne, pa če v bistvu si pripravljen pač sodelovati, ne, se pravi, da ne bo tvoja zadnja, ne, lahko dobiš izdelek, ki bo imel neprimerno širši apil, ne, in bo v bistvu neprimerno več ljudi lahko to poslušali in najdel nekaj svojega v tem. Ne. Tako da mislim, da prihodnost je v tem, da dejansko, da se cela zadeva razširi na nivo teamworka. Ne. Zdaj, recimo, pol, ki si že nekaj časa v tem, pa ki že delaš z nekimi, recimo, veljavnimi izvajalci, oni imajo in trademark, recimo, in sredstva, da si lahko tazga prvošča, ne, ampak recimo pri mlajših producentih je pa v bistvu lahko to čisto bazi entuzijazma. Ne. Recimo, danes se mi zdi, jaz saj jaz to opažam, je ogromno pač solo producerjev in izredno malo imaš v sploh v elektroniki bendov, ki bi bila več kot dva člana. Ne?
največ dva, da bi bili pa trije ali pa štirje, ali pa da bi to bil nek kolektiv, ne, tega praktično ni več. Ne. Tako da, mislim pa, da če hočeš priti iz tega šuma, ne, da te sploh kdo opazi, moraš ponuditi nekaj bolj originalnega, nekaj novega, nekaj drugačnega. Ne. In v takem kontekstu spet pridemo do točke, do teamwork in to kumulativno znanje lahko pripelje nekam. Ne. Recimo, jaz sem zdaj en projekt delam in so pač not dubstep elementi, ne, in jaz sem absolutno v stanju sintetizirati dubstep zvoke. Ne. In, ampak zakaj bi jaz to počel? Ker v bistvu lahko nekoga povabim v sodelovanju, ki je spi to glasbo, ne, in v bistvu pozna vse trike, pozna vse zvoke, posluša to glasbo neprimerno več kot jaz, ne, in ga enostavno povabiš v sodelovanju in bo on v bistvu prišel z neprimerno bolj originalnimi ali pa v bistvu žanrsko korektnimi zvoki v sam projekt. Ne. In v bistvu bomo imeli pač nekoga, ki dela samo zvoke, bomo imeli nekoga, ki dela samo ritem, bomo imeli nekoga, ki dela harmonija, bomo imeli nekoga, ki recimo dela tekst, bomo imeli nekoga, ki dela produkcijo, ne, in potem priješ do te točke, recimo, da imaš nekoga, v konkretnem primeru mene, ki na nek način executive producer cele zgodbe in pač meša te zadeve skupaj in na nek način proba v sodelovanju z ostalimi sestaviti neko končno sliko. Ne. In s tem, ko združiš toliko ljudi, ne, iz toliko različnih backgroundov, ne, in z različnih starosti, različnih glasbenih zgodovin, ne, dobiš lahko nekaj, ki ima nek presek, ki je lahko kot prvo originalen, ne, kot drugo pa v bistvu je lahko pač žanarsko to korekten, da, ali pa obrtniško to korekten, da pokrije zelo širok spektr ljudi. Ne. In to je po meni način, da prideš ven iz tega noisa, ne? Se pravi, da ti je sploh kdo opas. Ker dejstvo je, da dobre muzike absolutno manjka, ne? In da dobra muzika, ne? Se pravi, muzika, ki zbuja neke emocije ali pa recimo temu, ki dejansko zbuja emocije, najboljš, da tako rečem, ne? Bo zmero našla pot, ne? Ampak dejstvo pa je, da je pa trenutno vsaj v elektronski glasbi, jaz bi rekel, kar 95% glasbe, ne, ki je brez emocij, ne, ki je narejena striktno, kot da bi pač igral video igrce, ne, ali pa kot da bi zlagal Lego kocke. Ne. In je v bistvu hrana za DJ-je, ne, plus to, da tudi ti DJ-ji, ne, vsi iščejo kvalitetno glasbo, ki ima emocijo, ker dejansko je emocija edina stvar, ki premakne folk. Ne. Zdaj nekdo od vas tle, če je kdo DJ, ne, pa ste kdaj vrteli v kateremkoli klubu, ne, točno veste, kaj se zgodi, če zavrtiš komad, ki nima emocij. Ne. Pač folk neha plesati, nehajo, ne reagirajo na to zadevo in potem izredno hiter najdeš nekaj drugega, ki bo zamenjal ta komad. Ne. Tako da v bistvu dobri DJ-ji, ne, bojo preiskali ogromno količino neke glasbe, ne, da bojo najdel nek nabor komadov, ki imajo emocijo, ne, ki imajo neko sporočilo, neko zgodbo, ki bojo dejansko potem na plesišču ali pa na radio ali pa kjerkoli premaknili nek folk, da bo pač ali plesal ali pa imel neko pač zgodbo v zvezi s to glasbo. Ne. Zdaj pa kako priti do te emocije je pa druga stvar. Ne. Ampak jaz zagovarjam tezo, da v prihodnosti nas čaka teamwork, ne, generalno. Da pač ta, hopefully ne bo šla cela družba v še hujši egocentrizem, ne, in hopefully glasba ne bo šla v še hujši egocentrizem, ne, da bo pač vse one man band operacija in posledično bo zaradi tega še manj kvalitetnih izdelkov. Ok, vprašanja. Lahko jaz nekaj vprašam. Jaz sem še s tistih časov, ko je bila elektronika, ni bila digitalna, ampak je bila analogna, ne. In sem bil velik, oziroma sem še vedno velik fan Kraftwerkov, ne. Okay. In so bili štirje modeli, ki so delali zelo dobro glasbo, po mojem občutku,
in zelo malo glasbe so delali. Ne? Ker sedanji elektroničari copy-pastajo identične zadeve v takšni količini, da, da ne more nihče ne preposlušati, ne prebaviti, ne preplesati. Ne, ne to, ne? Po drugi strani smo imeli enega Jean-Michel Jarre, ki je bil samo eno del, in ko je v Hali Tivoli odigral svoj Oxygen v živo, sicer so mu štirje modeli vzad pomagali, jaz nisem mogel vredi, da to mogoče v živo odigrati. Ne? In mene zanima zdaj, verjetno vas je to bolj, več elektroničarjev, koliko je pomembno igranje v živo pri elektronski glasbi, ali samo pritišeš šklop pa delaš to? V bistvu si, ja, apsolutno se strinjam, ne, in v bistvu si dejansko odprl zelo zanimivo, mislim, zelo, zelo pomemben del temi, o kateri se pogovarjamo, ne, je, je to, da danes pač generalno neko razmišljanje, ne, da čisto vsaka stvar, ki jo narediš, ne, more videti, more biti izdana na neki založbi. Ne. Se pravi, vsak komad, večina pač mladih producentov ima, ima ta problem, da čisto vsako zadevo, ki jo naredijo, ne, in v eni točki, ki jo pripeljajo do nekje, pa ne vejo več, kaj bi z njo naprej, ne, jo ne zavržejo, ampak rečejo, bo že dobra za en malo manj pomemben label. Ne. Se pravi, danes v bistvu obstaja nek, nek, neko splošno dejstvo na nek način, da čisto vsak komad, ki ga narediš, ne, bo pa končal nekje in bo nekje izdan. Nič ne mečemo stran. Ne. In posledično pridemo do tega, da se generira ogromna količina šuma. Ne. Je pa dejstvo, spet iz prve roke, da pa večina uspešnih producentov, ne, ima ogromno količino škarta. Ne. Se pravi, začneš nekaj delati, narediš, vidiš, da ne pelje nikamor, vržeš stran. In greš delati nekaj novega. Se pravi, v bistvu procentualno bi mogel imeti ta nek princip rock and roll albuma iz 70-ih, ne, da imaš 25 komadov, pa jih daš pol 10 na album. Ne. Ostalo pa pač ostane in mogoče eventualno kdaj izdaš kot unreleased material. Ne. Danes tega koncepta ni več. Danes čisto vsaka stvar, ki jo naredim, ne, bo izdana, ne, kar je absolutno narobe. Druga stvar je pa to, da, da se absolutno premalo časa in energije vlaga v samo produkcijo. Ne. Se pravi, recimo primer Kraftwerkov, zdaj pač bili so štirje, zdaj koliko jih dejansko dela muziko, pa ja. Kjeri so odgovorni, niti ni bistveno. Ne. Bistveno je, zakaj enostavno ne izdajajo več, kot izdajajo. Ne. Ker je, je pri njih vse narejeno do tazga nivoja perfekcije, ne? Da enostavno jaz, ker to delam, da bi hotel nekaj na tem levelu narediti, kot oni počnejo, vem, da to zahteva mesece dela. Ne? Tako da en tak album, ki so ga oni sestavili, ni bil narejen v enem popodnevu iz sample packov, iz presetov, iz ready-made zadev, ne? Ampak je zadeva sintetizirana iz ničle. Ne? To pomeni, da je vsak bobenček premišljeno sintetiziran, vsak zvok premišljeno sintetiziran, vsak zvok ima določeno funkcijo, vsak efekt ima določeno funkcijo. Se pravi, preden so prišli do teh, recimo, izredno preprostih melodij, ne, jaz mislim, da kar precej časa porabil, plus to, da sem skoraj 100%, da pri njih je spet ta zgodba, da je vsaj 50% ali več škarta, ne? Se pravi, nekaj, ki delaš, pa je do neke mere dobro, ampak dejansko ne gre čez nek filter kvalitete in pač to zavržeš. Ne? Mislim, in ta samo kritika, samo disciplina, ne? Da si moraš postaviti mejo, kdaj kaj dovolj dobro, da bi sploh ven dal, ne? Tega je vedno manj. Ne? Druga stvar je pa to pač, da, kar si rekel, igranje inštrumentov, ne? To je spet nekaj, ki je pri elektroniki zelo bistvenega pomena, ne, da je absolutno preveč kvadratov pa ravnih črt. Ne. Zapravo, v naravi ne obstajajo ravne črte in geometrijski liki. Ne. Ih ni. Ne. Zapravo, človeško telo ni geometričen lik in ples, ki je pač naravna reakcija na glasbo, ni geometričen. Ne. Zmerom se pač premikamo v nekih okroglih linijah. Ne. In če greste gledati spet glasbila, ne, normalna, akustična ali pa katerakoli glasbila, ki niso elektronske narave, nimajo ravnih črt. Je vse zaokrivljen. Ne? Soulless, se pravi glasba elektronska, ki nima duše, nima emocij, nima ničesar, ne, je pa polna kvadratov, trikotnikov, pravokotnikov in podobnih geometričnih likov. Ne?
ki se enostavno iz obstoječih sample packov sestavljajo pač spet v neke kvadrate, trikotnike in podobno. Ne? In ko ti sestavaš, dobiš na koncu spet geometričen lik, ki pač zveni, ne? Ima nek sound, proizvaja nek hrup, ne? Ampak nima pa emocije. Ne? Tako da v bistvu, spet če gremo na zgodbo krafterkov ali pa recimo primerjavo analognih pa digitalnih ali pa recimo plug-in synthesizerjev, ne? Bistvena razlika je v tem, da če delaš ne v zvoku, bistvena razlika je v tem, da ti synthesizer, ki ima klaviaturo, pa ki ima pač za vsak parameter svoj knof, ne, se z njim dejansko imaš neko interakcijo in proizvajaš okrogle linije, ne delaš kvadratov. Ko sintetiziraš zvok, sintetiziraš zvok s telesom, uporabljaš obe roke. V primeru, ko pa delaš pač, recimo temu ready-made glasbo, ne, uporabljaš presete, ki jih je naredil nekdo drug, večinoma funkcioniraš z miško, ne, se pravi, kjer niti slučajno ne moreš imeti tazga performansa, kot bi ga lahko imel recimo z nekim navadnim knofom ali pa sliderjem. Ne. Tako da spet se razlikuje, ne, če greš poslušati kvalitetno produkcijo, ne, ima ogromen ukrivljenih linij. Ne. Se pravi, se v kontekstu same produkcije, samega miksa, same sinteze zvokov zadeva komad dela na tak način, da v bistvu tokom časa se te parametri spreminjajo, če je le možno nelinearno. Ne. Se pravi, da ko rišeš neke automatizacije parametrov v, ali za synthesizer, ali za glasnosti, ali za karkol, da ne uporabljaš spet ravnih črt pa trikotnikov, ne. Ampak da dejansko primeš fader, ne, ugasneš monitor in poslušaš glasbo. Ne. In to je spet eden izmed aspektov. Ne. Druga stvar, ki je mogoče spet zelo, zelo pomembna, je, da se danes glasbo absolutno preveč gleda pri produkciji. Ne. Ker spet je ta koncept analogne mešalne mize, pač si predstavljal neko veliko mizo in pač nek računalnik. Ne. In valjda analogna miza je boljš. Ne. Razlika je samo v tem, da ko si delal na analogno mizo, nisi imel pred sabo monitorja. Ampak si enostavno imel zvočnike in ko si miksil komad, ko si produciral muziko, je bila absolutna pozornost na zvoku. Danes pa v bistvu gre 30-40% tvoje pozornosti na vizualen feedback, ki ga dobivaš nazaj iz monitorja. Se pravi, te plugini, ki jih imaš odprte, ali so to synthesizeri, ali so to procesori zvoka, ti dajo nek feedback, in tudi proizvajalci so zaštekali, da mora biti čim bolj pač standardna filozofija, več lučk, ki ima bolj zgleda, ne, pa bolj zveni. In dejansko dobivaš ogromno količino feedbacka in vizualno gledaš zadevo, ne, in absolutno premalo poslušaš. Ne. Tako da to je spet stvar discipline. Ne. Jaz recimo ogromno uporabljam, pač kombiniram, hibriden sistem imam, se pravi uporabljam in plugine in hardware, ampak absolutno hitreje pridem do rezultata s hardwareom. Zakaj? Zato, ker hardware bolj zveni. Ne. Zato, ker imam one knob per function. In točno vem, ta zadeva dela to, ta zadeva dela to, ta zadeva dela to. In ko jaz z njo operiram, karkoli že počnem, ali je to synthesizer, ali je to procesor zvoka, ne gledam v monitor. Ampak poslušam. In zaradi tega, ker poslušam, je moja pozornost absolutno bolj fokusirana na zvok, na melodijo, na kompleten kontekst komada, ne, in posledično zaradi tega dobim tudi okroglo linijo v muziko, nimam kvadrata, ne, in posledično več emocije. Ne. Tako da zaradi tega mogoče ta, recimo, primarna elektronska glasba, ne, se pravi, ima nek ta soul, ker je pač bila delana kot vsa ostala glasba. Ne, in to smo danes zgubili. Mislim, zgubili. Še zmerom obstajajo bendi, še zmerom obstaja muzika, ki ima vse te elemente not, ampak je pa ogromen tega šuma, ne, ki so pa pač nič drugega kvadrati, trikotniki, pravokotniki, ne, in nimajo nobene emocije in nobenega ne premaknejo. Ne. Tako da zdaj ne vem, če sem ti odgovoril na to. Lično, ta primerjava s temi trikotniki je točno to, ker to pika, ne? Ja, to so pač ostri robovi, ja. To so ostri robovi. Ne. Še kakšno vprašanje? Mene zanima, če narediš eno muziko, katero emocijo čutiš in potem začneš tehnično urejati to glasbo in se zgubiš to distanco, kako se vrneš na to, veš, spet na začetek, ne? Cima, če ti eno muziko dolg časa pač tehnično probaš urediti in
v mestnem času zgubiš ta čustveno povezavo s tistem prvim ritmom, ko si ga naredil. Kako se, na primer, ti vračaš nazaj? Ja, to je v bistvu standarden problem. Temu se ne moreš izogniti. Ne. Se pravi, ponovati je itak tako, da una prva ideja, ne, primarna stvar, ki jo narediš, ne, doskrat ima esenco, ne, in ima nek vibe. Ker muzika je v bistvu, jaz jo vidim kot eno redkih umetnosti, ne, ki lahko v bistvu zamrzne emocijo. Ne. Se pravi, če ti v enem momentu posnameš nek performance, ne, si ta duh časa v tem momentu pač zabeležil nekje in tam ostane. Ne. In zdaj, če greš to potem preveč predelavati, dodelavati, karkoli početi, ne, lahko v bistvu ogromno tega zgubiš. Ne. In največkrat je tako, da te primarne ideje, ne, nastanejo ali v nekem okolju, ki, ne vem, ali tehnično niso korektne, ne, ali pa v bistvu vsebujejo neke napake v izvedbi, ne, ki so moteče, imajo pa dobro esenco. Ne. In zdaj v bistvu najdeti balance je izredno težko. Ne. Mislim, jaz recimo sem zdaj pač nek svoj projekt delam tak malo bolj abstrakten in sem v bistvu komad pripeljal do konca. Ne. In sem v bistvu bil prepričan, da je zdaj to je maksimum, kar znam narediti. Potem sem šel pa v bistvu čistiti file, da bom backup naredil in sem odprl prvi session, kjer se je ta komad začel, ki je bil narejen samo z enim synthesizerjem pa z eno ritem mašino, pa nobenih okraskov okoli. Ne. In sem bil v bistvu šokiran, kako sem uničil v procesu, ne, pač s tem, ki sem hotel zadevo izboljšati, polepšati, jo narediti, ne vem koliko dobro, kako sem uničil ono osnovno pač primarno idejo. Ne. Tako da zmeraj je dober iti nazaj. Ne. Recimo, to se meni konstantno, dobih včeri smo imeli tako situacijo, pač na enem projektu delam in je bilo tako, prvi demo, ne, ki smo ga naredili, je imel v prvem delu komada nek vibe, ki sploh ne vemo, kako je rato, zakaj je rato in v bistvu ne moramo iti več tja, ker niti noben ne ve, kva smo naredili, ker je bilo pač ono narejeno na hiter in v bistvu takrat, ko delaš hitro, ne, slediš instinktom, ne, in v bistvu ne kompliciraš, ne, in v bistvu probaš tisto, kar je res, res dobro v momentu posnet. Tako da tle je spet neka vaja, ne, da sam pri sebi začutiš, kdaj v bistvu je nekaj res dober, pa kdaj ne smeš več komplicirati naprej. Ne. Je pa spet kontra primer, ne, recimo jaz doskrat, kad delam kakšne produkcije z vokali, jaz imam zmeram ročni mikrofon, konstantno priklopljen, da se lahko kadarkoli posname katerakoli ideja. Ne. Zato, ker te ideje lahko pridejo tako in zdaj, če rečeš pevcu ali pa kitaristu, pejc zdaj tja, pa se pripravi, to že šlo. Ne. In se je zelo velikrat zgodil, da v bistvu, da konča pol posnetek, ki je narejen na en takle mikrofon v končnem miksu. Zaradi tega, ker je bil v tistem momentu ta prava emocija. Ne. In moraš sam naučiti, se moraš razpoznati, kdaj ne smeš komplicirati. Ne. In to je problem, ki se mu po moje nikoli ne, prav zares ne izogneš. Ne. Zmerom je to vračanje na to osnovno idejo in z leti postaješ vedno boljši, da to razpoznaš. Tako da odgovora nimam, žal na to. Pozarjam je gospodično, da moramo končati, tako da če je še kakšno vprašanje. Pa jaz bi samo moral to povedal, da Gregor ne blefira tu me. Ker sem vse to doživo z njim, tako da živo istini. Hvala. Zanimivo je, ko prideš, točno to, kar je povedal, poslušati muziko, ne. Čim zmeraj smo morali recimo s klemarjem iti poslušati tja, kjer ni monitorjev. Ker sta ono dva zvočnika z boljšaka, ne, ki delata upotačno. Nista iz Kosovca. Ali pa tam, moraš od tam referirati, kaj slišiš. Ja. Tu vse plugine smo morali presneti. Ne. Absolutno. V bistvu, gre za to, ja, mogoče evo, še to zadan ekzempel, ne, recimo, mogoče ta projekt je bil spet pač zanimiv iz tega konteksta, ne, da je bil narejen praktično z softverom, 100%, ne, in v bistvu so bile zelo, zelo dobri elementi, so bili not v kontekstu softvera, ampak spet je bilo preveč kvadratkov, preveč okroglih linij, ne, in zdaj v bistvu te okrogle linije, te kvadrate, ne, lahko naknadno zmehčaš z nekim performansom. Ne. Se pravi, če si naredil neki soft synthi, pač ali probaš vzeti nek kontroler, pa manualno, ko poslušaš z ugasnjenim monitorjem, če se le da,
pač pišeš neke avtomatizacije parametrov, ne, in boš dobil te okrogle linije, ali pa recimo uporabljaš nek analogen hardware, ne, in ga med tem, ko pač procesiraš s tem analognim hardverom, zadeve spreminjaš. Ne. Recimo jaz se absolutno trudim, ko karkoli delam v miksu, ne, ubiti to nelinearnost. Ne. Kakor se, na koncu mogoče cela zadeva lahko izpada izredno linearna, ne, ampak na nekem mikronivoju se pa zadeve skozi spreminjajo in so skozi okrogle. Ne. In s tem dobiš nek organski človeški touch, ne, ki je pač pri elektroniki pač toliko bolj pomemben, ker je že v štartu pač umetno generirani zvoki, ne, in potrebujejo doskrat to okroglost, ne, in tle je tudi pomen, spet glavna prednost analognih naprav, ne, je ta okroglost, že gumbi so okrogli, ne, se pravi, procesi so okrogli, pri miški imamo že avtomatično neprimerno več ravnih linij, ne. Najhujš je pa to, kar sem prej govoril, so pa pač sample packi, ready-made paketi pa preseti, ne. In potem enostavno sem zlagaš Lego kocke in počneš nekaj, kar počne tisoče drugih ljudi, ne. Spet mogoče v primeru, ne, ker si prej prašal, če se pa ustaviš, ne, da priješ do neke točke, da ne veš, kaj bi, ali pa se ti pri miksu zakomplicira, ni druge variante, pač najdeš kolaboratorja, nekoga, ki mu zaupaš, ali pa s kom bi rad sodeloval, in rečeš, le, jaz znam, da tle pripelati, zdaj pa ti tle prevzam, ne. Ampak to je pač nekaj, ki moraš sprejeti odločitev, zdaj bom pa jaz to naredil in bom prepustil nekomu, da dela naprej po svoje, ne. Je pa to zelo težko, ker tisti, ki recimo, ki delajo to, ne, pa bom tudi sebe štel zraven, ne, mene načeloma ne zanima biti orodje ali pa realizator idej nekoga, ne. Mene zanima sodelovanje, ne, se pravi, če k meni nekdo pride pa mi reče, daj mi zdaj zmiksi to plato ali pa daj produceri ta album, ne, mene ne zanima sedeti tam pa biti operator za računalniku in realizirati ideje, ki jih ima nekdo, ampak me zanima zadevo, ste pripeljali do te točke, super, gremo zdaj pelati na konca skupaj, ne. To pomeni, da bom dal jaz nek svoj input. Če navte zadovoljni z mano, ali pa bomo mi prišli do ene točke, pa se bomo ustavili, pa dajte tretjega človeka not, ne. In ogromno albumov, ne, recimo še ta example, Klaxons, to zadnji album, ne, obstajajo tri verzije, ne. Še, ja, resno, pač prva z enim producentom, druga z drugim producentom, tretja s finalnim producentom. S prvo varianto je bil band totalno zadovoljen, založba ni požegnala, z drugo je bila založba totalno zadovoljna, band ni požegnala, ne, s tretjim so bili pa pač vsi zadovoljni, pa so delali na istih komadih, ne, pa so trije popolnoma različni albumi. In tle je ta zgodba, ne, v pop muziki je pa tako, če greste pogledati kredite, kateri koli pop produkcije, boste videli, da je tam 15 ljudi podpisanih, ne, se pravi, da to kolobari in se remiksa in pride do razno raznih stvari. Ok, to je to, moramo nehati. Hvala.